Poslanski skupini Slovenske demokratske stranke zakonom o malem delu nasprotujemo, ker smo prepričani, da je to eden najslabših zakonov, ki je bil v zadnjem času, torej v mandatnem obdobju vlade, vložen v parlamentarno proceduro. Prepričani smo, da je dovolj argumentov, zakaj tega zakona ni možno podpreti. Ta zakon ni možno podpreti, ker ne prinaša dodatnega nadomestila v času bolezni, ne prinaša povrnjenih stroškov prevoza, ne prinaša plačane malice, ne prinaša plačanega dopusta, ne prinaša odpovednega roka, ne prinaša dodatka za delovno dobo, ne prinaša odpravnine, ne prinaša denarnega nadomestila v času nege otroka, ne prinaša poštene pokojnine, ne prinaša dostojnega plačila, ne prinaša pravice do 30-minutnega odmora, ne prinaša pravice do stavke, prinaša pa zagotovo večjo bedo in revščino vseh tistih, ki bodo zaposleni v malem delu. Torej, v Slovenski demokratski stranki oziroma poslanski skupini smo prepričani, da je to dovolj argumentov, ki zgovorno kaže na to, da takšen zakon ni možno podpreti. Poleg tega pa še moram posebej podariti, da temu zakonu nasprotujejo socialni partneri, kot so sindikat, kot so delodajalci, kot so delojemalci, kot so študentje in praktično vse skupine v tej državi. In če je takšen zakon primeren za sprejem v državnem zboru, potem mislim, da je z tem državnim zborom in z tem vlado nekaj zelo narobe. Zato v Slovenski demokratski stranki oziroma poslanski skupini tega zakona ne moremo podpreti.